Tole ste videli po tleh, ko so to hidranti, kot kanalizacija. Tem odpremo. Tu Marila. Pa da damo pa tole noter. V luknjo. Torej pa za. Kaj je za to? Za odpreti. Za odpreti hidrant. Hidrant je sigurno, kaj je. Ja. Nam je še vedel. Tole. Nisi ga še videl. Ne, jaz tudi. Pa mislim, da si v šole šel pa zdaj, ne, bi me nek pet in že. Ja, tamle ga imate. Pa tamle bi mi enak, ko bi šli. Čak, vi še niste še noter, ne? Smo, smo. Smo, pa ste pa šli mi venke. Pa vi si trikotnik je pa tole, ker ste že tam rešli mimo. Da upozorimo, da je nesreče. Zdaj pa, da ne vdaram s nekoga. Tu imamo pa elektriko. Zakaj rabimo to elektriko? Jaz vem. Povej. Se avto premikaš lahko. Ne, tole imamo za razsvetljavo. Za luči. Ker tale tulc se dvigne, gor imamo reflektor. Da po noči vidimo, kaj delamo. Po noči mi ne moramo delati, ne? Noter, noter. Kaj je to? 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 Kar en po eden. En po eden. En po eden. En po eden. Da bote vsi šli. A praš prici, če prvi prijatelj. Tak ti imaš pol za... Glavna razlika je to, da je enkrat več vode tukaj noter. Wow. Se že vidi, preparat prva pomoči. Temu mi rečemo kaseta. To je cel, te tri celi skupaj že narejene. Če gremo v blok, da smo hitrejši. Noter je koliko? 60-70 metrov cevi. Pol tole je dihalni aparat, da gremo v ogen, je tudi za nas stropen dim, ne? Da lahko pomagamo. In tole, če imate kondicijo, imate kondicijo. Ja! Je pol to za uro pa pol. Za uro pa pol kisika. S tem, da imaš še opremo, te je vse skupaj težko, približno 30 kil. Tako, kot te je otroc. En otrok, približno. Plus tega, da imaš ponesrečno osebo, ki moraš ti vnest. Ki ima 100 kil. Tudi to imajo. Ali pa še več. Nikoli se ne ve. Tako masko imamo gor. Ne bomo zdaj dali gor, ko bo predolg cajta traje. To je šasno. Damo noter in gremo. Ne,
Tukaj noter se zrak se greje lahko tudi do 40 stopinj, če se je predolg noter, v požaru. To je kar vroče. Tako da se stuširaš pod obleko. To smo rekli, kabli za reflektore, da so tele za ponoči, da tudi mi vidimo, kaj imamo. Ali rabite to prve pomoči? Ja, rabite to prve pomoči. Zdokaj ne zdaj, ko škodovamo. Tole prvo pomoč moramo tudi imeti, da mi iz goreče zgradbe do reševalcev pripeljamo po nesrečnico. Ker reševalci nimajo opreme, da grejo v požar. Ker je lahko tudi do 200-300 stopinj noter, za reševalce to ni. Zato smo mi. Ok. Gremo na drugi strani. Kaj? Vse isto luči, tukaj smo tam videli tiste rumene, to velike. Da je prometna nesreča po noč, da si naredimo, da se zavarujemo tudi mi. Ker če se mi nam kaj zgodi, mi ne moramo pomagati tudi ne. Ok, gremo okoli. Dajmo misto, da odiramo noter, to da ključavnico razbijamo, da lahko pridemo noter. Za to formo. Daj. Ne, imamo pojo spet isto. Zdaj poslušte. Ne, imamo pojo spet to isto, za tisti dar, ki sem rekel, kot le. Pajsar. To je pajsar. Pajsar. Huligan. Nekomu je še povem, kaj to, ne znam razložiti. Za odpirat vrata. Tudi, ja. Tudi, pa tudi, kakšen lahko, to še jašek s tem dvignete. Pa za, če je prometa, alo, če je prometa nesreča, tudi, da odpremo kak konzervo, od spredi haubo, da se, da lahko akumulator zapremo. Kaj ti pa bo? Kako ne rabimo? Kaj imamo tole? Sesavce, zakaj rabimo sesavce? Sesamo, kaj pa sesamo? Dim. Pride mi dan, ker so smeti, pa posesamo, a ne? Ne. A jo, no, sem mislil za to. To je za v poplavah, v stanovanju, ko je voda, da posesamo vodo, ker nima kam odtekati. Tako. Ja, kanalizacijo. To je ter poseben sesalc. Koliko šiter pa vodo porabite? Kako pa pa tela je noter dajo celo, pa posrkajo vodo noč. To je zdaj isto, ne? Zdaj, če je izstopom gašenje, ne, se porabi po cirka tam 5 minutah. Aha. Ne? Če pa imamo tamar kamion, je pa to v 3 minutah. Če se pa gasi s tem hitrimi cemine, kakor vam je pokazal, ja. Ne, moramo pa tudi avtomatsko že misliti na napajanje. Ker se tudi porabi tam cirka 5 do 7 minut intenzivnega gašenja, se porabi tale voda. To se zelo hitro porabi. Smo tukaj naprej. Se pravi, s hidrantom povežate gasilski avto. Okay. Pa motor, pa pumpo. Tole, vidite tole vsi te gor tele, kaj imamo. To imamo čez cesto, moramo cel potegati. Da bi te skozi cel. Ki se še pol najbolj. Tako smo prejkali, ker tam cirka 70 metrov celino. Tale je ručnik, mi temu pravimo, je pa bolj za travniške požare. Naša trava se zažge. Ja, ker to pol, to se cel potegne in to imaš pol cirka 20 metrov. Tako da vmes drugi gasilci lahko pravijo, ki so tele celi, da nam odbijo. Kaj dela to? To umilnico, to smo že rekli. Tam odspred, kaj odzad, to je pa mašina, to je pa črpalka. Da se sa vodo iz hidranta, pa da lahko gasimo. Ej, se piskamo. Ja, se lahko sam, boš mokr. Ali lahko to pricimo? Boš mokr. Ne, rezi bo. Ja, jaz ti resno povem, tukaj je luknjce in tele, če je pritisk premočen, so po eni dvost mokr. Se mi gori, viš da malo ven kapla. Dobar, dobar, dobar. Ne, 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 Okay,
Za dvigovanje. Tukaj, kaj mislite, da je tole? Ventilator. Ja, zakaj ga pa mi uporabljamo? Da se požar ne razširi. Da se ne razširi. Mi ga uporabljamo zato, da odvajamo toploto in dim, da sami sebi ustvarimo boljše pogoje za napredovanje, to reševanje in gašenje. Kaj vam mislite, da je to? To neki tazga imate vi doma tudi, podoben ga. Samo manjš. Kaj? Ne? Sesavc. Sesavc, tako je. Kaj vam mi s tem sesavcem počnemo? Sesate, kakšne odpadke. A gremo, a mi hiše pospravljamo. Odpadke. No, to imamo sesavc za vodo. Zdaj, v primeru poplav, da je manjša količina vode, uporabimo sesavc, ker iz potopno črpalko, katero imamo, ne moramo izčrpati. Ne? Potem boste tukaj videli, imamo tudi škorne, da nas ne namoča. Ne? Tukaj vidite, so taki mostovi, da lahko vozila če izpeljajo čez naše cevi. Mi naše cevi, ki postavimo, so polne vode. In če bi vozilo zapeljalo čez cel, jo lahko raznese. Ne? In s temi mostovi zaščitimo cevi. Tukaj imamo penilno sredstvo, katero nam pomaga pri boljši zadušitvi ognja. Potem boste tukaj videli, imamo cevi. Zdaj tukaj vidite, imamo hitro cev. To uporabljamo, ta je manjša, kot kar boste videli na oni strani. To ponovat uporabljamo kakšnih požarih, trav, grmičev, ja, gozda. Manj vode se ponuca, kot kar če bi uporabljali tiste cevi, ki so gore. Je pa res, da s to cevjo smo omejeni, to, kaj imamo, tukaj gor imamo, te pa lahko podaljšujemo v razkončno. Ne? Tukaj boste videli, imamo še nekaj upreme, armatur, trojak, to je medmešalec za penilo, da lahko penolc deluje. Kako? Te cevi. 15 pa 20 metrske. Da zaščiti samo oči. Ker za nami zmeram, da boš cel obraz zaščiten. Če kaj delaš razne, da bi učili, ne? Torej, ampak pa smo rekli, zdaj pa če imamo že očala, zakaj da bi imel še ostalo, da bi imel komplet zaščito, ne? To je zdaj kompletna zaščita pred ognjem, pred požarom. Za dim imamo posebne aparate, boste videli bolj tamle na kamionih, ki v usta in lahko diha v dimu. Ne? Pri strani gre lahko baterija gor, da je še to peče vidnost, ne? Da se vidi. No, pri oblekah bomo pa pol, naslednje so bile pa pol take, ne? Tane se že ščitila, ampak pri manjši temperaturi ni bila toliko. Ne? Te obleke, nas pa že ščitijo do 700 stopinj temperature. Vroče je, ja. Če bi to obleko, pa če samo sprahaja sem pa tja, bi bil spod moker. Ker je toliko težko. To je okoli tam 30 do 40 kil pride konkret oprema oblečena z dihalnim aparatom, pride taka teža. Ne? Ne se pa predstavljate tako težo nositi, ne? Je pa kar. Pa še oprema, recimo cevi, pa to... To je bilo težko, ne? No. To so pa zdaj pa že ta novejša primer, tam nekaj ste, tudi čista zadnja, recimo tista je pa zdaj ta malo obleka, no čist. Ta je pa še dodatna zaščita. To ima dodatno zaščito, te je celne strakovi, so tudi vidni, to boljši, tudi ima še malo sveča, vidite, ne?
Ampak dvojno že. Pa težko je. Probi. O, meni, ne, ne. Ja, mali težko. Na tehtan pa še školi, ne? Ne, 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 Ja. Tako naprej, ne? Aha, tukaj. No, ja. Na teh zajah. Na teh zajah, ja. Už teh je šlo bolo. Ma, gledajte, mačke, ne? Gledajte, tukaj smo tako, da vam zgodovinsko nekaj povem, ne? Da. V začetka so med cevi konopljene. Vse te cevi, ki smo jih imeli na požaru, so se zmočile. In da smo pripravili za naslednji požar, smo mogli vse te cevi obesiti v turn. Ko ste pogledali, ne? In potem ene smo obesili, druge smo pa pripravili za naslednjo akcijo. Danes so cevi gumirane in so pripravljene za več akcij. Ne? To se pravi, če pridemo z enega požara na drug požar, lahko iste cevi uporabimo. Takrat pa tega nismo mogli, ker tudi ta material je bil škupnej in če je bilo daj preveč pritiska, je lahko cel tudi počla in smo mogli na požarišče tako je zamenali. A ne? In zdaj, ne boste videli, so gasilci prišli iz akcije, smo cevi obesili in pripravili nove cevi za novo akcijo. A ne? In to je potekalo kar dolgo časa, vse do tist, do rekel, do časa, ko smo že razmišljali tudi o požarnem centru, ki ga imamo zdaj v Domžalah. In pa tudi ta razvoj gasilske opreme se je stalno spremljal. No, zdaj se pa lahko sam pogledate, kako visoko so mogli gasilci vedno. Jaz si se zdaj ta kovinska lestev. Včasih je bilo pa to leseni podest in smo po podestih po stopnicah hodili gor in te cevi ugesili. Še težke so, ne? Ja. Noč, če bi mu slučajno slabo rad ali izpodrsenilo, ne, da se lahko prime za ograjo, ne, in tako naprej. Zdaj je tudi varovalno delovalo. Ja, ne, carsko. A se lahko vi kaj umaknete, a se moram še vsi? Tako da imamo svojo v bistvu lastno elektrarno, ne? Domače povedali. Tukaj vidite, imamo znake pa luči za signalizacijo našega delovnega območja. Kaj? Nekaj popravljamo, da to označimo, da ne more noben noter v nas konc prideti. Ne? Potem imamo pa tukaj le še pripomočke za prvo pomoč, nosila, podaljške za elektriko, stožce, gorivo za vozilo, gorivo za motorne žage, pa za tisti ventilator tam, na oni strani. Ventilator, ja. Toda, to je to, kar se pri tem avtomobilu tiče. Zdaj, pri drugem avtomobilu... Ostalo je v principu isto, kot kar pri večjemu. Kar vam tukaj za izpostaviti je hidravlično orodje za reševanje v prometnih nesrečah. Tukaj imamo razpiralo pa škarje, s katerimi razpiramo vozila, ki se je zmačkana, ne? In da lahko ljudi rešimo iz razbitin. Da, to je načeloma to, ne moram pa sam še kolega Rudija najdeti, da vam bo pokazal, kako se pogasi začetni požar. Rudi! To naprobavite doma. Pa zapre.
Ko bomo pa zaščito kovino, da nam kaj na prst ne pade. Od spredi pa podklad. Da se na žebu stopimo. A te samo Aha, evo. Ter začnemo pred samo zadevo gasit, pa se pomikamo cik-cak proti koncu. Gledamo pa tako, da gasimo v smeri vetra. Tako. Bravo, Tršica!